duše nekaj zvoriti. 8 zvoriti pa bilo. To je drugi 8, to je notno zvoriti. Against Notre Dame, so it was huge. I mean, huge game for a bit on the university. So. Ja. Hat er sich noch von einer Runde, ne? I think they have some water at home ready over there. Zdaj tukaj v bližini sprejemni center, zdaj begunci bo šli na avtobuse, nekaj jih bo šlo v ta sprejemni center, nekaj v sprejemni center v Gruškovju, ravno zaradi tega, da se čakalna doba čim bolj skrajša. V tem sprejemni centru bojo seveda registrirani in pa uskrbljeni z osnovnimi živilskimi zadevami, kar se tiče vode, nekaj sadja, bo tudi energetske ploščice, tako da to bo, ocenujemo, dovolj do njihovega prihoda v naslednji klinici.